Glejte, zakaj je bilo nekaj, prav mene zbrala za glasnico. Kaj ti ni lepšega, kot posredovati tako lepe stvari, dejanja, vrednote in sporočila, kot jih nosi ta projekt Krilca Darilca. Jaz sem zelo vesela, da je gospa Hillary z nami, ki se je tega domislila. Moram reči, da tudi če pogledate njihov katalog, ampak že tudi naša darilca so kar v redu in bodo zrasla. To je peti katalog, ki so ga izdali. Prvi je bil veliko bolj skromen, ampak ker so se ljudje tako pozitivno odzivali na to idejo, je to raslo in raslo in raslo. In jaz, ko sem to brala, poslušajte, jaz sem bila srečen človek. In ker sem vedela, da se dogaja v Sloveniji nekaj, kar se bo spremenilo v nekaj izjemno pomembnega. Zakaj bi potikali samo požare, v dobesednem smislu, zakaj ne bi potikali metaforično, požare dobrega, požare lepega, požare radosti in to je tisto, kar bom kot glasnica nenehno ponavljala. Svet je res precej grozen in negotov in strašen. Temu pripomorejo zlasti množična občila, ki nenehno reproducirajo ene in iste slike. In na svetu se pa dogajajo tudi različne druge reči, izjemno pomembne, med njimi tale krilca, darilca čarobna in še marsikaj drugega, ki so zagotovilo, da je možno storiti korak v drugo smer. Ne jemati ta globalni, kapitalistični, tekmovalni svet za samoumeven, ampak postaviti drugačne koncepte bivanja. In to je možno. Vsak izmed nas lahko naredi en korak. Kajti nič ne moremo narediti, to je nekaj, kar se v Sloveniji zadnja leta močno sliši, ni res. Sam pri sebi naredi nekaj korakec. Korakec zato, da bo dobro ne samo tebi, ampak tudi drugim. In darila nosi v sebi izjemno sporočilno moč. To je eno magično sredstvo, kajti ko mi razmišljamo o človeku, ki bi ga radi obdarovali, se začne v naši glavi nekaj dogajati. In bistvena energija, ki poganja ta svet, je energija misli, energija idej, energija začetkov, ki se potem materializirajo in spremenijo v dejstvo. In če mi ta svet jemljamo tako za samoumevno in to prepričanje, da ne moramo nič narediti, se seveda ne bo svet spremenil niti za milimeter na bolje. Če se pa odločimo, da smo dobili največje darilo na svetu, to je naše lastno življenje, in da s tem življenjem moramo ravnati odgovorno, ker to je res izjemno darilo, lahko ga tudi ne bi imeli. Veste, jaz sem prepotovala včeraj iz daljnih krajev, ko krvite po barvi, in v zraku so nam povedali, da ima avion strašne težave, in da ne more nikamer naprej, samo kvečemo še nazaj, odkotr smo šli. In ko smo mi pristali, več kot 300 ljudi, noben ni bil slabe bolje. Vsi smo rekli, se smo živi. Kaj, največje darilo smo prepoznali. To, da živimo. In kaj bomo zdaj s tem življenjem naredili? Omogočimo tudi drugim, da bodo lepše in boljše živeli. Kajti, ali bo na tem svetu več ljubezni, ali bo enako ali manj odvisno od vsakega izmed nas, kako bo ravnal s svojim življenjem in s tem največjim darilom in v kakšna darila bo spreminjal svoje želje za bližnje, daljne in v svet. Meni je Humanotera ena organizacija, ki 100% zaupam, tako da zato nisem imela teh vprašanj, kam bo šel ta denar. Kajti, če poznate projekt Darila tri muhe, ki ga jaz vedno seveda, tudi vključujem v ta koncept dobrega, ki se na slovenskem začne s Humanotero tako močno pojavljati in tudi odmevati med ljudmi. Skratka, tukaj mi vemo, kam damo denar, komu ga damo in zakaj ga damo. In s tem, ko naredimo dobro za okolje, dobro za ljudi, naredimo največ dobrega sami zase. Tako da to je na koncu lepo sporočilo, če hočemo, da bomo mi ljudje srečni in zadovoljni, potem naredimo nekaj, da bomo to srečo in zadovoljstvo dajali drugim, ker bomo največ dobili nazaj. In te zgodbe slovenskih daril, recimo od noskov, če to akcijo treba nenehno popularizirati pred pa te copate za bosanske otroke, ali pa za to vas, za operacijo očesno teh otrok, ki je gospa Hillary govorila, damo 10-20 evrov in rešimo slepote nekega človeka. Veste, kaj to pomeni?
To so fantastične reči in zdaj prihaja Božič in res ne potrebujemo toliko daril, kot jih dajemo. In vsak izmed nas lahko nekaj takih daril pošle in nekaj napiše na te kartice, zakaj je to poslal ali kakšno posebno sporočilo in lahko naredimo ogromno, ogromno dobrega. In še enkrat bi rada povdarila, vse se začne v glavi in če mi začnemo spreminjati svoje misli, svoje mišljenje, svojo zavest, bomo spremenili tudi svet. Drugače ne bo šlo. Ne bo šlo z velikimi mirovnimi sporazumi in tako naprej, ampak z majhnim darilcem, ki na krilcih prileti do tistega, ki ga je izjemno potreben, ali v Afriki, ali na Tibetu, ali v Indiji, ali pa kar lepo v Ljubljani, pa bomo res lahko naredili veliko. Tako da še enkrat hvala lepa za zaupanje. Jaz bom zelo vas, spoštovane kolegice in kolegi, nagovarjala k temu, da lahko tudi novinarji spreminjate svet. Ni res, da morate ponavljati samo to, kar zahteva vas vaši gospodari, ali lastniki, ali pa oglaševalci transnacionalnih družb. Ne, vi lahko pripovedujete, da je na svetu so tudi druge in drugačne zgodbe. In te zgodbe so bistvene za nas. In če boste vi opravljali to nalogo, in mislim, da ste vi novinarji ključ za spremembo sveta na tej družbeni ravni, da boste pripovedovali druge zgodbe. To recimo, da je že na svetu tisoče in tisoče središč, kjer se več ne izmenjuje denar, ampak naše delo in naše energije. Da mi zeznemo, a veste, te kapitaliste, ki mislijo, da imajo zlate kartice, glavno moč in denar, ampak se mi izmenjujemo svoje znanje, svoje dela in svoje energije na popolnoma drugačen način. Na tak, kot se je svet sploh začel. In tukaj je ključna beseda, ki jo tudi dobra darila in naša krilca tako podarijo. Skupnost. Mi smo dolžni nekaj narediti za skupnost. Ta individualizem zahodnjaški, ki smo se ga zmislili, nas bo ubil. Če hočemo preživeti, moramo ponovno vzpostaviti skupnosti. Družine, razširjene družine, plemena in tako naprej. In vsako to darilo pomaga ne samo konkretnemu otroku, da bo ne bo slabil, ne samo ženski, ki bo dobila kravo in bo imela otroka, ki je da zajez, ampak pomaga celotni skupnosti, ker en srečen človek več osrečuje vso skupnost. In tukaj je moč preživetja ljudi.